Se pravi, gled, leteči potepuhi ste za Slovenijo s komadom bicikl in z njegovim videospotom. Za začetek bi vas vprašal, odkot ideja za komad in če slučajno autobiografski. V bistvu ideja za komad je to naš Jožef Sečnik je to napisal, to je bil basist naš, ki je zdaj v Londonu na kar uspešno glasbeno kariero. Mislimo, da je zgodba taka, da je šel na skret srat in da sem jo dobesedno usral. V autobiografskem pa to, da Klemen je takrat res kradil v biciklu. Ja, sam sem bil faco, sem, recimo enega sem si sposodil tik pred domom, ko sem šel zvečer domov in sem ga naslednji dan nazaj prinesel na isto mesto, odklenen je bil pač, kaj čem z njim. Prinesel ali prperil? Prperil, mislim. Ne, veš, kaj mu kradil. Pač unga ponija, enega sem nazaj prinesel, sem hotel sem hiter domov prideti. Ja, to je še jak. Ja, to je v biciklu. Pa ja, ne, še to razčistimo. No. Metko Albrecht nismo vzeli takrat v video, zato ker je bila Miss Slovenija, ampak smo jo vzeli zato, ker je kot Miss Slovenija dobila cabrio avto, iz katerega smo lahko tudi snemali one kadre, ko se Klemen pa ona vosta. Pa nismo skozi na biciklu, smo v bistvu na unmu cabrio ja, in nam je uslugo naredila, nam je vse to za ston pelala. In... Ja. Da nisem imel skozi muskel fiber, ja, ki sem mogel. Super, hvala Metka, hvala Metka. Tisto, po čemer ste leteči potepuhi še posebej prepoznavni, so izvirna in pogosta tudi duhovita besedila. So besedila osnova na podlagi, katere naredite musko, ali naredite najprej musko, pa pol musko napišite na besedila? Čist odvisno, ja, včasih glasba, te prvo, včasih pa besedilo. Je pa v bistvu vse iz, iz neke resnice, iz našega življenja. Pač ta je... Mislim, iskreni smo. Človek, a, ja, iskreni smo. Ja, ne, ne pišemo o plavih oblakih, ali pa ne vem, kaj je zeleno nebo. Prispodobno, ampak... Ma, da, je pa res, da imamo... Imamo svele probleme z vesoljem ali ljubeznijo, pa to, ampak ni, ni nakladan, res tako mislim. Je pa res, da imamo bolj take življenjske tekste, ampak tudi mi tako iskreno pišemo, pa če svojih izkušenj. On je enkrat dve toni paradajza v službi z mačkom preveč naročil, ki jih noben ni naročil in to je zdaj v eni pesmi. Ne, ja, kot ti vse, vse narobe gre. Tako, ja. Aha. A, ne boš verjel, službo sem pa zgubil. Pa ni bilo, v tekstu je dve toni, v resnici bo 10. Ups, Se pravi, zdaj to vprašanje sem že, mogoče malo odgovorila. Kako poteka vaš kreativni proces? Naredite osnovo za komad doma, a nastane vaša muska med... Mi imamo eno tako čudno včasih foro, da metale sred noči kliče, v benih ponoč me kliče in prav lej, en riff sem naredil na kitaro in pa ga moram jaz tam prenašati v benih ponoč, tam je vas vesel, le kakšen riff in pa jaz slučajno grem že spat in me dvigne neki ponoč in naredim besedilo, naprimer, pa jaz pet enako. Ne, to je zdaj super, ta doba mobitelov pa te računalnikov, ko komade lahko delamo, tako ne, da ga gledamo. Mogla se družiti. Po vaših začetnih uspehih ste se precej časa omaknili iz naše scene, pred kratkim pa ste se na ne začeli spet pojavljati. Nam lahko poveste kaj več o tem? Mi se bil še band Mestni postopači. Ja, to... To je bil v bistvu moj band, no, mislim se, vsi mestni postopači so kleve, no, z nami zdaj tudi igrali noter. Ne vem, s Klemom pa enostavno, verjetno so se mogla spočiti to. Malo verjetno. 15 let, eno drugega. Pravijo, da je to kaj je ena familija, pa pa moraš malo čas za konci takole malo grev na razen, pa bo malo spet skupaj. Ja, pa se pa spet zalubiš. Vmes, še bili tudi leteči potepuhi, mislim, ko tebi ni bilo, ko je bilo na video v spotnicah o komatu. Kurja na letrah. Ja, kak se reče, prijetni ja, avstrijski tako... turistki pa tak, ne? Jaz nisem hotel, ja, jaz nisem hotel ne, pet jedati kurja na letrah, ker se mi je bilo to neko... Ne, se tebe sploh ni bilo. Turbohojcarsko, nekako smo se ne sporozumeli, nisem hotel ne, tebe sploh ni bilo v bandu. Še bicikla jaz nisem hotel pet.
Ja, se ne ja, bi bilo. Ja, Klemen je hotel jeti iz benda, takrat, ko bicikl je rekel, naj ga raje šagra popom prodaje. Ne, sem takrat tebe ni bilo v bendu. Pač on je šel ven in pa smo z tem Jožetom Sečnikom. Smo naredili audicijo za nove pevce in smo jih sprobali. Točno je 25. In smo na koncu gotovila, da je najbolj štist, ko sem jaz zapel kot demo. In pa so mene dali za mikrofon, ko se sploh ne počutim. Ko ta je nastopač, jaz nisem. Ti si postopač. Ja. No, na kitaro smo pa vzeli takrat, na mest, da sem kitaro igral, ki malo že, ne. Pa Robija Pikla, no. Manuše. Zdaj pa še ena, mogoče bolj splošno vprašanje. Glasbena industrija, ponudba in povpraševanje se neprestano spreminja. V čem vidite največjo razliko v času vašega prvega albuma in pa danes? Takrat, ko smo mi izdali prvi album, je bila tako ful lukna v slovenski glasbeni sceni. Takrat so nehali prevladovati razni agropopi, pop dizajni, ne. Martin Krpan, ja, naprimer. Bigfoot Mama je šele prihajala ven, Siddharte, so tudi še vežbali v zgnišču. Siddharte ni bilo, Bigfoot Mama so naši sodobniki v bistvu bili, no, smo skupaj nekaj gor prihajali. No, toliko tega kot danes, danes je vsega več, vseh stilov je več vsega. Ne vem, kaj pa danes, pa... Danes je ogromno super mladih bendov, ki smo, ko se nimajo kje promovirati, pa razen seveda na internetu. Drugače pa težko jim prijeti na radijske postaje, na televizijo, na pač, kar je škola. No. Jaz takole, kakor spremljam, pa vidim, res, ali parkrat sem navdušen v plasku, res. Ja, res. In mi je žal, ker v unih časih je bilo to lažje, ne. Takrat, naprimer, danes eno vikend, naslovnico v vikendu dobiti, ne. To je borba med založbami, Koloseji za filmsko, ne vem kaj. Takrat, pa če si se nekako pojavljal na radio, pa to gor dol in da si izdal ploščo, no problem, ne. Si poklical in si jo dobil. Kaj je razlog za to? Mislim, jaz... Biznis. Biznis, ok. Biznis, ja. Liberalni kapitalizem. Ok, zdaj pa še zadnje vprašanje. Kakšni so kaj načrti za prihodnost? Single Zun? Načrti za prihodnost je danes bomo igrali v klubu Matul. Zelo prej pa ne razmišljamo. One step. Ne, seveda bomo ploščo posneli. Pa jaz sem pa videti, kaj bi kaj naprej razmišljal. Ne, izdal bomo ploščo, pač igrali bomo iskreno kjerkoli lahko. Zdaj eni meni tudi očitelj, da zdaj kak... Mislim, ne delamo enega tazga povratka, da zdaj pa prvi koncert na kaj križanke, ali ne vem, mene. Neki večji placi. Mi igramo že anonimno, zdaj leži en let. Po razno razlih malih klubih, vse. Ampak igramo, no, vse to pa mislim, da je point vse na vse. Pa naj se tako prijmajo stvari, če se že prijmajo. Zakaj bi delali en tak velik pomp? Zakaj že za fireworks? Za, ja. Raketa, kaj že. Ne, se tudi dolg časa smo razmišljali, če bi sploh bili leteči potepuh, ja. Bi rajš ostali mestni postopači, glede na to, da je Klemen zdaj prišel, pa je nekako logično rešitev, ampak jaz sem se glih tega vlada, da zdaj bo pa ljudje pričakovali preveč. Ma, to ste nam nasno meri, bicikl, bicikl vam še zaigramo, drugače pa puste nas na meri. Thank you.
Hvala lepa. Hvala lepa.